Marhaba bikum v Maroko. Jaz prvič potujem solo in to v Maroko. V bistvu ne potujem solo, ker imam zraven še kamermana, ampak on itak ni pomemben, tako da na primer. Pa na letališčih so mi rekli, da se je treba obnašati do vseh še ekstra bolj prijazno, kukor se ponavadi, ker kao nikoli ne veš, ampak ne vem, kva ne veš, ampak to sem sam slišal, tako da če vi kaj veste več o temu. V bistvu jaz potujem dom z avionom prvič, ker si prej nikoli nisem upil, ker sem bil preveč prej voz zaradi filmov. Ampak tehnika, kako prepreča, da se bojiš aviona, je sam, da pomisliš, da si že 1000 krat letu prej z avionom. In boj ti strah skine. Agilno furanje z motorji. Prej sem lid videl, se pravi, bila je v sredini mami, v spredi otrok in odzadi neka hčerka ali pa sestra. Zero Maroko me je malo površen postrigo, gledajte to, koliko je pusto. Se pravi, lahko bi se Hari Krišna že predružil k malo. Tako da si moram jaz zdaj to sam porihtati. Oh, kak kruh. Ne, ni dost oster. Ma ne, se nekaj šlo stran. Agadir izkušnja, nerealna. Vsi ljudje, ki sem imel interakcijo z njimi, so bili ful prijazni. Od taksista do administracije, do natakarjev, do ljudi, ki živijo kle. Tako da ja, gremo naprej. Ker si nisem včer rezerviral prevoza do Marakeša, moram zdaj v eni uri na hitrca, preden me fuknejo ven iz hotela, rezervirati in se trenutno pogajam z enim taksistom, ker če ne bom ostal na ulici. In tako zgleda ta pogovor. Tega taksista sem pa lih dobil na poti nazaj, ko sem hodil iz zajtrka, mi je potrobil in sem se začel meniti in tako tole zgleda. On mi pošila njihove cene, jaz njemu nazaj mojo ceno, tako da bo nekako zdaj prišla do neke sredine, ker realno nimam več sajta, ker nočem ostati na ulici. Glejte, sem pošila vprašaj. Ok, brother. 900. To je to, tako se izrihtam. Zdaj imam pa še eno urco, da grem v bazen, ker še nisem bil sploh. Sploh ne vem, če je bazen za uporabo, ker v dveh dneh se ni en kopil. Ampak zdaj pa res treba iti. Še zadnji stop, Old Medina. Taksist nas čaka od zuni, eno urco v počaku. Pustil sem mu sicer prtlago celo not, tako da upam, da ne ostanem brez vsega. Prtlago, tako da Marakeš. Merhaban, bikum fi al Riyad. Kuda?
Le Jardin Secret. Tale skrivnosten vrt je ena najbolj starodavnih pa ena največjih palač klele v Medini v Marakešu. Drugače da jaz kislo ful. Neka mešanca med krompirjem pa grozdo. Gleda benzen. Hoče malo spominja na grozdje. Na, probaj kamerman. What's in hand for protects alive in ice, never divorce, long life. Then good for luck also. Good talk, talk means luck. No, talk, talk is just for the people of Medina. So, do they still live here? Oui, some people live inside. What does Medina mean? Medina is the small city, the old Medina. Morocco, old architects. No, išlo se je, da je tale Abdul fucking največji skemer in me je furo po telih najbolj zakotnih ulicah, po teh ruševinah in na konc pričakoval 30 evrov za to, da sem 20 evrov liti iz prijaznosti. Ker nikoli ne veš, kva se lahko tle zgodi, ampak ne zaupajte tem vodičom tle po Marakešu, če boste kadarkoli ali pa nasploh po Maroku. In to se je zgodil še po temu, ko sem 100 enih videov pogledal v enih opozorilih, da moraš paziti te vodiče njihove, ki ti kao pomagajo, ampak sem mislil, da je on zaradi tega, ker je bil delavc noter v muzeju, da je boljši, ampak so vsi isti, vsi te hoče sami izkoristiti. Proži samo zavestnega, da se počutim v teh ulicah, ki sem dobil po moje žene 50 pohval na mojo dželabo. To je, kada bi ženska slikala guza na Instagramu. Da ne bom delal napačnih informacij, zapravo tista obleka, ki sem jo nosil, v videu ni dželaba, ampak je gandora. Kaj pa je razlika med dželabo pa gandoro, je pa, da je gandora poletna obleka s kratkimi rokavi, dželaba je pa zimska obleka, ki ima dolge rokave in kapuco. Za kva se mi zdi, tole mi deluje kot en drag race. Marhaban. Uredin kamil. Kamil. Uredin very good kamil. Res se mi zdi, da se moja kamela res ful ruka. A misel te, da isto na kamela obstaja turbulenca. Šli na kamele tle v Marakešu, morate vedeti, da se boste eno uro samo furali tle do te koščave, pol se boste pa furali realno s kamelom 10-15 minut in na konc ena večerica in bilo. Tole je džema LF na glavni trg Marakeša. Zaenkrat je tukaj še ful prazno, zaradi tega, ker sem prišel dokaj zjutri. Tako da, če vidite za mano, se folk še pripravlja, ampak okoli 8-9 zvečer se začne ta prav kaos, kjer folk pride ven in se zbere tukaj na tisoče ljudi in se sam začne ena velika maroška žurka. Ampak, da boste hodili po teh ulicah, kakor vidite mi že en prav, bodte ful pazljivi zaradi tega, ker ti na vsakem kotu en probava nekaj prodati ali pa ti hoče vrst direkt kačo v vrat ali pa ti hoče vrst direkt opico na ramo in jim poj moraš plačati. Evo, takole, kakor že prihaja en klele z opico. Ajo, da moži biti, a se.
Evo, še ena kača. No, no, I'm afraid. Please, please. Evo, tako se to dogaja. For good luck, inšala. Evo, tako se to zgodi. Bom sam pokazal za dokaz. In na koncu boste mogli plačati. Opa, vini por favor. No scare, kameraman. Thank you, brother. Thank you. Evo, takole že treba plačat. Dajte mi malo kovancov. Evo, takole. Autocesta skozi najbolj polske ulice, glede na tržnosti. Predstavljajte si tržnice na Hrvaškem. No, zdaj pa dajte še najmočnejše strvide na svetu in dobite marakeške tržnice. En pro tip, nosite očala skozi te ulice, da vas prodajalci ne vidijo oči, ker če zaznajo, da pogledate v njihovo trgovino, vam bojo se bolj težil, da pridite noter. Današnja misija, moram najti novo čelabo, zaradi tega, ker tista, ki sem jo nosil zele zadnje dva dni, že bolj smrdi. Čelaba, ček. Ampak morate biti ful pazljivi kvele na teh tržnicah po Marakešu, če boste kdaj šli, ker se boste zmer mogli pogajati za ceno, ker te cene, ki oni, teli prodajalci nabijajo, so ful previsoke, tako da se zmer pogajite. Nobena cena ni zadnja, ker meni so prodajali tole narenco za 10 dirhams, se pravi to je 1 euro. Potem sem pa šel v eno drugo trgovino, ampak je bila ista narenca, samo malo večja, 130 dirhams, kar je 13 evrov. In sem rekel, dam ti 30, je rekel ne, sem rekel, ok, nasvidenje, potem se je pa za mano drl po ulici, tako da zmer se pogajajte. Ura 6 jutri, na zelo se premikam na eno dneven izlet, tele iz Marakeša, v še en ful zanimiv mest v Maroku. Ulice, kakor tele vidite za mano, so še čist prazne. Ker čez 2 ure se tukaj zafila vse s folkom, ki prodaja tle na tržnicah. Evo, takole pa pucajo poj tla od vse svinarije, ki se nabere čez dan pa večer. Tole za mano, kakor vidite, so Atlas gore in tukaj je prejšen teden, ki je hitnal cel Maroko, 7,2 magnitude potres, umrl ful velik turistov, ki so isto prečkal gore na tak način, kakor zdaj jaz. Homies. To ni Egipt, ampak en največjih filmskih studijov, ki se imenuje Atlas Studio, tle v mestu Orzazate v Maroku, kjer so snemali filme in serije, kot so Gladiator, Prince of Persia, The Hills Have Eyes, Prison Break, Mumio. Setu so snemali Gladiatorja, Assassin's Creed, Atlantis, Prince of Persia in ta set tukaj, ki ga vidite, zdaj so ga postavljali en let. Vidite, za mano je kitajski set, in so ga gradili dobesedno 4 mesece za en snemalen dan. To ladjo tle so pa uporabljali za snemanje serije Vikingi. Warzazad, zadnj mest, ki sem ga obiskal in je najbolj znan po temu, da so tukaj snemali Game of Thrones in Gladiatorja. To je to. Raziskovanje je konc. Zdaj pa sam še penzioniranje, zadnji dan. Maroko, 10 od 10.